Slaba volja. Dobro zgodbo o slabi volji je napisal Udo Weigelt, narisala pa Amelie Jakovski. Je zapihal Jazbec, ko se je zjutraj zbudil. Danes sem pa presneto slabe volje. Tako slabe volje sem, da sem že prav nevaren. In če si tako slabe volje in tako nevaren, pravzaprav sploh ne smeš ven. Kar doma bom ostal. Za začetek je zbrcal posteljnino iz postelje. Pri zajtrku pa si je premislil. Le kaj imam od svoje slabe volje, če tega nihče ne opazi, si je rekel. Naj kar vsi zvedo. Pravi bedak bi bil, če bi obsedel doma. Z velikim rompom-pomom je odropotal iz jazbine in s treskom zaprl vrata za seboj. Jasno. Topotal je po stezici, kjer je hodil vsako jutro. Nasproti mu je prišel rakun. Dobro jutro, ljubi Jazbec, ga je prisrčno pozdravil. Dobro jutro, kakšno dobro jutro? Kaj pa je tako dobrega na tem jutru, poberi se? Je Jazbec nahrulil rakuna in odtacal naprej. Tale Jazbec je pa zoperen, je razmišljal rakun. Saj mu nisem nič hotel. Tudi sam je postal slabe volje. Jazbec je bil pa že malo boljše volje. Ni bilo slabo za začetek, je ugotavljal prav takrat, ko je zagledal Jelena. Pozdravljen, Jazbec, ga je prijazno ogovoril Jelen. Si dobro spal? Kaj te briga, ti rogovila? Ga je nadrl Jazbec in odkoračil naprej. Le kaj je z njim? Je pomislil Jelen slabe volje. No, ga bo že minilo. Jazbec je copotal dalje po svoji poti in počutil se je že veliko bolje. Pa je kljub temu nahrulil še miško in lisico in zajca in nazadnje še veverico. Skoraj ni bilo živali v gozdu, ki ne bi občutila njegove slabe volje. Po jutranjem sprehodu se je Jazbec lotil dela na svojem vrtičku. Zdaj je bil že prav dobre volje. Celo tako dobre volje je bil, da si je zažvižgal pesmico. Popoldne je končal delo in bil zelo zadovoljen sam s seboj. Veselo je odkorakal na jaso, kjer so se ponavadi srečevale gozdne živali. Tam pa je bilo vse tiho. Nikjer, nikogar. Čudno, je razmišljal Jazbec. Le kje so? Najbolje bo, da poiščem rakuna in ga povprašam. Ampak rakun je bil zelo slabe volje. Mir mi daj, je revsknil. Jazbec je bil pošteno presenečen. Tudi srečanje z ostalimi živalmi se ni izteklo nič bolje. Lisica je zalajala, naj že enkrat zgine, veverica pa bi mu skoraj treščila oreh v glavo. Živali so krulile in renčale, pihale in prhale v Jazbeca, da res ni več vedel, kaj bi. Ko je bil spet doma in je malo premislil vse skupaj, se mu je zazdelo, da bi bilo morda res najbolje, če zjutraj sploh ne bi bil stopil čez prag. Ali pa če bi bil morda malo bolj prijazen. Vse živali so hude name, le kaj naj storim, je stokal. Na obisk je priletel kos. Ker zjutraj ni srečal Jazbeca, ni bil slabe volje. Jazbec mu je razložil, kaj se je zgodilo in skupaj sta razglabljala, kaj zdaj. Pa se je Jazbecu posvetilo in kos mu je takoj obljubil pomoč. Zabava, danes bo zabava! Je malo kasneje že letal po gozdu sem in tja in se drl na ves kljun.
jazbec prireja zabavo za tiste živali, ki so slabe volje. Vabljene vse živali, ki so slabe volje. Dobra volja je prepovedana. Pridite na zabavo k jazbecu. Pridite, priletite, prihitite, prifrčite. In živali so res prišle, zoprne, sitne in zlovoljne. Ko so bili gostje zbrani, jih je jazbec nagovoril. Danes smo se zbrali, da vsem pokažemo, kako slabe volje znamo biti. Vsi po vrsti ste taki in mislim, da sem jaz kriv. Biti slabe volje ni nič hudega. Huje pa je, če tudi druge spravimo v slabo voljo. Zato bi se vam s tole zabavo rad opravičil. Poleg tega pa bomo skupaj poiskali tistega, ki je najbolj slabe volje. In potem so poskusili, kdo najbolj grdo gleda. Kdo zna najbolj sitno reči: dobro jutro? Kdo najbolj nevarno zarenči? Čudno je bilo le to, da so bile živali vedno boljše volje. In najboljše volje je bil jazbec.